Pozdravljena zdaj na mojem kanalu. Danes spet snemamo video po dolgem času, ker sem si vzel malo pauze. Upam, da razumete, ampak prav malo je pasalo. Ampak nazaj boljše kot še nikoli, to vsak reče. Ta, že snemam z Oskarom in Fridico, ki nista nekaj ful pomoč, ko vidite. Kak ti na spolskom snemam, res mislim. Današnji video se pa imenuje Top 10 slabih navad, ki imajo nekateri ljudje. Tudi ti in tudi jaz. Tudi Oskar, čeprav ni človek. Ampak dobro. Začnimo kar s prvo. Prva je pitje iz flaše oziroma steklenice, tetrapaka, sve to, kaj mislim. Ponavadi, ko reči, ti si nekaj za pit natočiti, si natočiš kozarec, ne? Ama priznajmo, da včasih zvečer nam ni vzeti za kozarec, pa spijemo kar iz steklenice. Priznajmo si, no? Če smo že veni za Oskarom pa Fridico, Oskar, pridi. Ja mislim, da druga slaba navada, ki jo imajo nekateri ljudje, hvala Bogu, jaz se nimam, je, da ne poberejo kakca za psom, ne, pasega kakca, zato imamo vrečke. Oskar se je pokenjal, ja, prav ste videli. Bravo, stavi. Po pa tretja navada, ki jo imam jaz tudi, pač slaba navada, ne, ki jo tudi ja včasih uporabljam, oziroma delam, je pa grizanje nohtov. To punca mi ni všeč. Si se že mogoče daj dotaknil tujih moških jajc? Nisi. Ti nekaj povem, jaz si se. Kak vem, vem. Kaj ko prijejo tvoji trije prijatelji vun z WC-ja, po valjda lulanju, ne? Ko prijejo vun z WC-ja, pa veš, pa misliš, ne? Ja, roke so se umili, ne? In ti dajo vsi roke, kak si stari, kak je bil film v kinu, o, roka. Statistika pravi, da eden od teh treh prijateljev si ni rok umil in si se dotaknil njegovih jajc. Ne, hvala. Stari, jaz si jim roke imel samo za tebe, da ne daš mojih jajč šlatav. To se ful narobe sliši. Shit, se ful narobe sliši, ne? Ful narobe sliši. To vse je hec, kaj zagovorim. Ampak res statistika tako pravi, da eden od treh ljudi si ne na roku mije, ko prije z WC-ja. To meni, imaš šest prijateljev, si dva nista roku mila. Dva različna, štiri različna jajca si, tako no. Naslednja navada, ki sem jo ja včasih imel, da ko se učiš, uporabaš povek telefon, torej telefon med učenjem. Si daj to naredil, priznaj po resnici povej, napiši v komentar. Ja sem. Naslednja slaba navada pa je mislim najbolj nagrožna, če mene prašaš, ne vem kako imaš srce, da to narediš. Da mečeš mimo koša, ko vidiš, da si vrgo eno stvar v koš, eno stvar mimo koša in je ne pobereš. To je za mene pač res nagrožno, ne vem, kaj to nadelaš, ne, tako da. Spravi se k sebi, pa poberi, kaj si beg vrgo. Naslednja slaba navada, ki jo imamo gejmeri, pa je ta. Lako ti gejmaš, stari, ne, gejmaj. Špilaj igrce, glej moj stream, to pa to, ne, pole, žri. Prvo kot prvo, to delam jaz, to se ne spodobi, dobe se vam to jaz delam, ker se mi takrat vse lušta, pa živčen sem, kot ti Fortnite špilam, jo, ponarav bom presežem.
Če hočeš gledati moje streame, lahko prijaviš na Jack on the Gamebox, to bo tudi v linku spodaj v opisu. Ampak gledaj, stari, prvo je prvo, to jaz delam drugo kot drugo. Ko ti ješ, ne veš koliko poješ, ker se ne, zdaj ti oziraš na hrano, pač to pri meni ni problem, ker sem presuhi, ne. Tretja stvar pa je to, da ko ti oni čips zemeš, ne. Popa zgrabiš tam one... Kaj bo to? Popa zgrabiš tam one tipke, veš tri, ko se premikaš, cele masne, popa tam zemeš čokolado, pa še imaš čips v usti, ne, pa ješ, pa se ti čokolada topi v rokah. Pa čokolado poješ, pa miško vzemeš. Je to vse v strano, pol. Tega pa mislim, da nočeš. Po pravici povedano, iz svojih izkušenj. Ta tega ne, delaj. Svinje. Naslednja navada pa je taka, ko vsi delamo. Ko delamo vsi najstniki, pa je ta, ne. Preden greš spat, 100% na zadnjih 5 minut, 10 minut, 15 minut, pa ure, si ti na telefonu. Stavim vse, ker sem jaz, ker si ti, ker je moj prijatelj, ker je moja prijateljica. Vsi smo na telefoni. Čau, Ful, kjer je naš vrlo, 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 samo en video od tega. To. Nisem videl Far Cry 5, Far Cry 5 minutov nekaj ekstra, pa sem videl poj razno razno, na primer Inside, sam dobro, Inside bo videl nadaljevati do konca, po... Čau, folk. Priznaj, ker ne reši knjige, brat, popa reši spad. Kdo to dela, vsakam čast, jaz tega ne delam. Lahko pa bi začel, ta stisnite like, če bi lahko začel kaj knjige, brat, mogoče. Ker je pa dobra ideja. Čeprav se zdiha ne na tako hitro zgodilo. Sem gledal par posnetkov, ko so prav govorili, da je to znanstveno dokazano, da ti telefon, če prej neš ti spat, ne, da ti telefon ful škodi, če si na njem. In na koncu gotovi, da nimaš dovolj spanja, ker ti poruši oziroma premeša celi bioritem, kar ni fajn, če mene prašaš. Edino, kaj lahko gledaš na telefonu 5 minut prej, greš spat, je moj video. To je znanstveno dokazano, da to celo pomaga. Pa če like stine, še bolj pomaga. To sem vas čul. To vam povem. Naslednja slaba navada, ki jo imamo tudi vsi, je laganje. Ni važno, kako hudo velika stvar je ali je mala stvar. Jaz naredil kar kulski skeč, če mene vprašaš. Pa si ja kar poglej, kam me ona pelje zdaj na sprehod. Ona me pelje na sprehod, ne jaz nije. Aha. Mama, da vidimo, kaj je rekla. Si pa se sal... Peljal pse ven in pomil posodo. Verjamem, da si tako dobesedno na meni, da bi zdaj šel to delati. Kaj ti reče? Ja, sem ravno, ne. Ja, sem. Vredi, ja se ne opazila. Če mene vprašaš, ne bi rabila lagat, ne. Ono veš tudi za male stvari. Naša zadnja slaba navada pa je ta, da ko ti nekaj poješ, ne, en puding, en, ne vem, čokolino ali kaj ješ se, ne vem, čokolešnik, da postiš pol na mizi, pri posli, v kopalnici ali ne vem, kje ješ ti in to tam postiš in ne odneseš v pomije. Ni to svinsko? To se tudi meni včasih zgodi. Včasih. Ta tega ne delaj, ker mama ne vesela. No, zdaj bom na kratko povedal, zakaj me ni bilo tako dolgo, ker me res ni bilo dolgo. Je pa bilo to, da malo sem si zdaj dopusta, malo pauze, tako sem rekel prej, mislim, da si zaslužim malo pauze. Upam, da razumete, upam, da ste prej čezni, vedno ste me pogrešali, ampak sem nazaj. Medtem sem bil pri Etijanu, malo voza s kolesi, nič tako nekaj ful pametnega delala, bolj smo se čirala, pa to ne, veš kaj mislim. Pisal sem se k nemščini, na hišo jezikov. Ful vesel, kot vidiš na mojem obrazu. Komaj čakam, da imamo naslednjo uro. Ne, se je fajn po principu, vejano. Mislil sem, da bo slabše, ampak je ful fajn. Učilico imam ful vrej. Všeč mi je, da ni tako zaspani pouk. Veš ono, ja, ich bin jaka, štrajtenzi. Nijem pojma nemščine, zato ti ja hodim, ne. Lahko prijeta, sem, kako me vlečeta, vidiva, vedno bolj senco, kako da nočete, da snemam. Ampak res, bolj fajn je, ko sem mislil. Tega sem navado, zdaj bom nekaj časa tja hodil, bom sporočil, kak je. Bomo videli, na koncu leta bom govoril nemško na mojem kanalu. Tega se pripravite.
To bi hit. Vsi me nekaj sprašujete, kje se lahko vidimo, kje bo naslednji meet and greet, kje se lahko slikamo, bla bla bla. Enostavno odgovor. Pridite v Europark v Mariboru 19. in 20. oktobra na gaming bez izgovora. Tam bo več youtuberov, tam bom jaz, tam bo Smiri, tam bo Jure Tršan Blond, ta še lahko prijeta, ni od dva pogledat, ampak veš kaj mislim, lahko se slikamo, lahko se malo pomenimo, vse kaj hočete, lahko delamo. Pa še vrej program imajo, vrej imajo zrihtano, novega top youtubera Slovenije bo zbrali, oziraj so že izbrali, pač podelili bomo nagrade, tada že res komaj čakam, da vas vidim, ko boste tam, in da se malo poslikamo, pa pomenimo, ne? Tada pridi 19. in 20. v Europark v Mariboru. To je bilo to za ta video, upam, da ste uživali. Se prečujem, ki me ni bo tako dolgo. Lajkaj ta video, če vam je bil všeč. Idite na moj Instagram in Facebook profil Jack on the Box. Tukaj se naročite na ta kanal, tukaj se pa naročite na moj kanal Jack on the Game Box, kjer streamam. Tako da, se vidimo pa uživajte. Gustaka.